Zveza borcev za vrednote NOB Šentjernej, skupnost borcev Gorjanskega bataljona in občina so obeležili 100 let od začetka prve svetovne vojne. V spredju pa je bil dogodek Zajdove njive, ko so nemški vojaki, ko so vstopali v sam Šentjernej, iz hišnih pragov pobirali nesluteče žrtve. Nekatere so na hišnem pragu ustrelili. Druge pa so nagnali na Ajdovo njivo in jih tam pobili. Slavnostni govornik je izpostavil krutost sovražnika. Želja po pobijanju ne samo partizanov oziroma pripadnikov oborožene slovenske vojske, ampak civilnega prebivalstva. Komemoracijo so popestrili šentjernejski šolarji in ljudski pevci iz Vrhpolja.